Spoštovani gostje, dobrodošli nazaj v dvorani, kjer nas čaka še popodansko večerni program. Najlepša hvala za vašo pravočasnost in disciplino. To pomeni, da ta panoga zagotovo ima perspektivo, ne? Ker ste pravočasni. Nadaljevali bomo z okroglo mizo pomembnih udeležencev, ki se bodo, zdaj formalno ne gre za okroglo mizo, ampak za ravno vrsto, kot vidi se stolov. Sodelovali bodo gospod Martin Gosenca, predsednik uprave CGP, gospod Boris Sapač, član uprave Pomgrada, dr. Peter Lipar z Fakultete za gradbeništvo in geodezijo Univerze v Ljubljani, gospod Damir Topolko, namestnik vršilke dožnosti direktorice direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo in gospod Janez Kušnik, direktor projektov na družbi za avtoceste. Ampak istočnico za pogovor pa nam bo dal gospod Bojan Ivanc, glavni ekonomist pri Gospodarski zvezi Slovenije, ki bo govoril o pomenu gradbenega sektorja ter njegovega multiplikativnega učinka na slovensko gospodarstvo. In gospod Ivanc je že v štartnih blokih. Izvolite. Gospod Bergant, hvala za uvodno besedo, za nagovor. Z vsem spoštovanjem bi vas malo popravil, Gospodarska zbornica Slovenije, ampak vam ne zamerim. Kaj sem bo jaz rekel? Zveza. Dobro. Ampak, lej, mogoče boste kdaj še zveza, ne vem. Ampak, da, vam ne zamerim. Ja, torej, jaz sem bil se strani Slovenka naprošen, da nekako podam pogled naše zbornice na gradbeni sektor. Torej, gledal sem nekje v bistvu trende v zadnjih 10 letih, pogledal sem v bistvu, koliko je pomen gradbeništva pri nas, koliko v EU, koliko v višegrajskih državah, pa v bistvu poskušal sem oceniti njegov multiplikativni učinek tudi na podlagi določenih tujih študij, ki so dejansko tudi poskušale oceniti, kakšen dejansko pomen gradbeništva, če ga v bistvu pogledamo nekoliko širše. Tako da dovolite, začnem s temle grafom, torej tukaj predvsem vam želim pokazati, da leta 2008-2009, kot rečeno, je bil zelo velik pomen gradbeništva v Sloveniji, torej znašal je nekje pri 6-7%, kot vidite, je bil takrat tudi celo večji kot v višegrajskih državah, kar je pa zanimivo, po tem obdobju, torej v letu 2010 do 2019, je pa predvsem to, da je v bistvu v tistem obdobju pomen gradbeništva v BDP-ju nekako za dobro odstotno točko zaostajal za višegrajskimi državami, tudi bil je v bistvu nekoliko nižji od Evropske unije, pri čemer je to tehtano povprečje, jasno, države bolj razvite, bogatejše imajo v bistvu nekoliko manjši pomen gradbeništva, ker je bolj kot ne že veliko infrastrukture zgrajene, seveda Slovenija pa nekako vseeno spada v tisto skupino držav, kjer v bistvu velik del infrastrukture morda še manjka in tudi zaradi tega v bistvu smo tudi prejemni kohezijskih sredstev, podobno kot ostale višegrajske države in posledično je seveda tukaj za nas pričakovati, da bo ta pomen gradbeništva, torej da bi bil v preteklosti večji oziroma da bo moral biti nekako večji, kajti kot vidite zadnjih 9 let smo praktično precej zanemarjali pomen samega sektorja. Sicer tudi znotraj skupine višegrajskih držav je, kar sem prišel do dognanja, da je v bistvu tudi tam so razlike kar velike, recimo Poljska in pa Češka sta državi, kjer so v bistvu nekoliko več investirali v infrastrukturo, Mađarska pa recimo nekoliko manj. Ne. Tako da tukaj sem dejansko hotel pokazati Slovenijo, torej ne samo v luči vizavi Evropske unije, tudi vizavi višegrajskih držav. Takole, torej tukaj v bistvu tale graf je nekako nadgradnja tega predhodnega, tukaj v bistvu vam želim pokazati, koliko se je realna dodana vrednost nekako znižala v tem obdobju dobri 10-11 let. Torej, to je bil nekako šok za gradbeni sektor. Vam bom povedal recimo konkretno primer. V letu 2008 je bilo okoli 6 družb, oziroma 8 gradbenih družb je imelo realizacijo med 100 in 300 milijonov evrov, dve celo od 300 do 500 milijonov evrov v lanskem letu, so pač gradbeniki, ki so dali bilance, je bilo zgolj 3 gradbeniki so še bili, ki so imeli dejansko letno realizacijo med 100 in 200 milijonov evrov. Tako da, kot veste, Slovenija je bila specifična po temu, da je v bistvu en velik del gradbenega sektorja tudi izgubila in posledično seveda ta visok padec je potem seveda rezultiral nekako v velikih težavah za samo panogo in šele v zadnjih 2-3 letih se v bistvu razmere nekoliko izboljšujejo. Izračunal sem tudi produktivnost dela za sam gradbeni sektor, pri čemer nisem prišel do nekih pametnih zaključkov. Torej, na hitro, da vam razložim, produktivnost dela dejansko meri razliko med
prodajnimi prihodki in pa neposrednimi stroški blaga, materijala in storitev, vezano na seveda število ljudi po delovnih urah, ki neko delo opravljajo. In kar mi je bilo zelo zanimivo je, da je na ravni medijane Evropske unije, torej medijana je kazalnik, ki v bistvu pokaže pokaže srednjo vrednost, torej tisto vrednost, pri katerih je pri polovici držav vrednost višja, pri polovici nižja, torej načeloma ne bi to morala biti manj volatilna mera kot povprečje, vendar vseeno te izračune sem preveril, so pravilni in dejansko ta medijana dejansko pokaže, da je bila tudi na nivoju Evropske unije zelo visoka volatilnost produktivnosti dela v gradbeništvu. Torej, kaj sem jaz na podlagi teh podatkov lahko zaključil? Da je zelo veliko odvisno, kje v, kako bi rekel, v gradbenem ciklu je posamezna država, tudi standardna deviacija pri posameznih državah med posameznimi leti je bila izjemno velika. Tako da tukaj bi rekel, zelo odvisno je, no, če so kakšni veliki projekti ali novogradnje, tuneli, bodi si zelo pomembna infrastruktura, gradi, očitno zelo močno vpliva potem na sam kazalnik produktivnosti dela, ki je, kot rečeno, zelo volativen na ravni EU 28. Na ravni Slovenije, vidite, se je nekoliko izboljšal in v bistvu s temi rjavimi stolpci sem hotel pokazati, kje po produktivnosti dela smo mi vizavi Evropske unije in kot vidite, v letu 2009, to je v bistvu prvi dosegljiv podatek, ki je bil na voljo, smo bili nekje na 85% medijane in tudi šele vidite, šele v zadnjem letu 2017, torej to so zadnji dosegli podatki na Eurostatu, smo dejansko dosegli zopet to povprečje. Torej pri 85% medijane. Drugače, če vas zanima, glede na bruto domači proizvod na prebivalca, po kupni moči smo nekako tudi približno 15% pod povprečjem EU, tako da bi rekel, z tega vidika gradbeništvo bistveno ne zaostaja za evropskim povprečjem in to mislim, da je tukaj glavni poudarek pri tem grafu, ki ga pokažem. Tukaj sem v bistvu želel tudi nekako razdeliti sam segment prodaje gradbenega sektorja in, oziroma po različnih oblikah, po različnih pravnih oblikah, ki seveda prodajo oziroma dodano vrednost ustvarjajo, torej ločil sem seveda prodajo na gospodarske družbe in pa druge organizacijske oblike, konkretno pri teh drugih so najbolj prisotni samostojni podjetniki, torej predvsem veste, pri teh zaključnih gradbenih delih so predvsem SP-ji tisti, ki so torej nekoliko bolj prezentni pri gospodarskih družbah, seveda mogoče prevladuje nekoliko pomen večjih družb in kar je v bistvu so te izračuni pokazali je torej, da tudi predvsem večje gospodarske družbe so torej tiste, ki so beležile nekako padec prodaje, vendar še vedno njihov delež je bil v celotni prodaji v lanskem letu približno pri 80%. Medtem, ko se je v bistvu ta segment drugih organizacijskih oblik nekoliko bolje obdržal, torej tukaj je bil del razloga tudi, da je del gradbene operative šel v bistvu v manjša podjetja oziroma manjše organizacijske oblike na ta način reševal, kako bi rekel, svoj socialni status. Na drugi strani pa, če pogledate spodnjo tabelico, dodane vrednosti pa vidite, da je v bistvu pomen teh drugih organizacijskih oblik večji, ne, kot pa recimo pri sami prodaji, glede na gospodarske družbe, pri čemer ne smemo zamenjati to za samo produktivnostjo. Namreč te druge organizacijske oblike predstavljajo približno tretjino zaposlenih v celotnem gradbeništvu, predstavljajo kot rečeno 24% dodane vrednosti in pa približno petino prodaje, vendar kot rečeno to so v bistvu dela, kjer je v bistvu strošek dela pretežen del končne stroška storitve, zaradi tega je povsem logično nekako da je tukaj ta delež v dodani vrednosti tega sektorja večji in ko se dejansko pogovarjamo o pomenu dejavnosti, menim seveda, da je dodana vrednost tista, v bistvu, ki bi morala biti mogoče malo bolj fokus za samo dejavnost, torej tukaj lahko dejansko ugotovimo, da so gospodarske družbe približno nosili 3/4 dodane vrednosti oziroma 3/4 tako, ja, medtem ko te manjši izvajalci pa približno četrtino. Na tem grafu sem v bistvu posebej še izločil produktivnost dela v gradbeništvu zgolj za gospodarske družbe, torej ta kazalnik je v bistvu nekoliko večji kot pri tistem grafu z Eurostata, ki ste ga videli dva grafa nazaj. Torej tukaj je ključni razlog, ki sem ga hotel pokazati, je, da tudi vidite tukaj, kakšna je bila spremenljivost same produktivnosti dela po letih, torej vidite v zadnjih dveh letih zelo visoko rast, že približno proti 31.000 evrov na zaposlenega, torej v lanskem letu je bila rast produktivnosti zelo visoka, torej tudi sama struktura dela in pa tudi segment novogradnje je bil dosti večji in seveda tudi to je seveda pozitivno plivalo na rast kazalnika, kot pa vidite v letu 2009 in pa 2010 so bili pa padci v bistvu dosti dramatični in so v bistvu šele potem nekako v letu 2012 je v bistvu produktivnost dela prišla na tisto izhodiščno raven pri letu 2009.
Na tem grafu vam želim tudi pokazati, torej tu je nekako dekompozicija opravljenih gradbenih del na stavbe in gradbene inženirske objekte, torej skupaj oba dva segmenta, na segment novogradenj in pa segment drugega, kjer predstavlja povečavo, rekonstrukcijo, vzdrževanje. Torej tukaj vidite v bistvu, da se ta segment novogradnje predvsem okrepil v zadnjih dveh letih, torej tukaj govorimo tudi o večjih poslovnih investicijah, deloma tudi večjih investicijah v obnovo infrastrukture, kar se je prej precej zanemarjalo. Zelo velik učinek seveda je imela pa tudi sama fiskalna konsolidacija v državi, torej nekako do leta 2016 je bilo gradbeništvo tisto, ki je imelo zelo velike težave pridobiti se strani države potrebna sredstva za izvedbo določenih del in posledično seveda tudi te rasti v letu 2017-2018 nekako niso prav nobeno presenečenje. Želel sem dejansko tudi ugotoviti, kakšne so razlike v bruto marži v segmentu gradbeništva pri nas glede na EU 28 in sem izračunal bruto maržo, torej bruto maržo je z drugimi besedami delež dodane vrednosti v prodaji, ne? Torej koliko je v bistvu od recimo 100 evrov prihodkov, koliko v bistvu gradbeniku potem ostane, da plača delavce, da plača za amortizacijo opreme in seveda za stroške financiranja in pa seveda tudi koliko mu ostane za dobiček. In ta bruto marža, kot vidite, se je šele v zadnjem letu dveh nekako izenačila z EU povprečjem in znaša nekje pri 30% prodaje, tako da tukaj v bistvu na tej ravni, kot rečeno, je naše gradbeništvo kar nekako ustrezno, konkurenčno ostalim državam. Vendar pa na ravni EBITDA marže, tukaj me je nekako presenetilo, je pa v bistvu razlika še vedno 1% v bistvu za Evropsko unijo. Torej, kaj je tukaj ključni razlog? Torej, razlika med EBITDA maržo pa bruto maržo, ključni razlog so stroški dela in očitno so te izrazitejši faktor v Sloveniji kot pa seveda v drugih evropskih državah. Deloma bi rekel, da je imel tukaj v bistvu pomen tudi dvig minimalne plače, imel bo na žalost velik negativni pomen za sam sektor tudi v naslednjem letu. Namreč to samo po sebi potem seveda dviguje tudi stroškovno končno ceno storitve in seveda vkolikor je konkurenca med ponudniki relativno visoka, seveda tudi podjetja včasih potem grejo tudi pod svojo ceno oziroma potem imajo zelo velike težave nekako pri zaslužku. Dejansko ta graf, ki ga prikazuje, bi jaz rekel, da prikazuje predvsem relativno više stroške dela v dodani vrednosti, konkretno za Slovenijo znašajo okoli 70%, pri ostalih državah je seveda ta delež nekoliko nižji, znaša nekje pri 65%. Nekako sem želel tudi pogledati, kaj menim, torej, da se bo o gradbeništvu dogajalo nekje v obdobju naslednjega pol leta. Torej, če gledamo zgolj kazalnik zaupanja v gradbeništvu, vidimo, da se v bistvu je zaupanje oziroma razpoloženje recimo temu nekako začelo slabšati v zadnjem letu nekje od poletja 2018. Dobra novica je seveda, da je v bistvu razpoloženje še vedno približno 20% boljše od dolgoletnega povprečja, vendar vseeno lahko rečemo, da tist velik optimizem, ki je bil prisoten najbolj, kako bi rekel, v drugi polovici leta 2017, v prvi polovici 2018, da je nekoliko upadal. Želel sem tudi pogledati, kaj se v bistvu dogaja z razpoloženjem gradbeništva tudi v ostalih ključnih državah, torej tukaj sem izbral skupino višegrajskih držav Evropske unije in tukaj je zanimivo za Slovenijo, kot vidite, v letu 2009, če se spomnite, velik padec gradbenih del, seveda razpoloženje je bilo pri nas dosti slabše kot druge, potem je bilo seveda, smo imeli, če se spomnite, investicije v lokalno infrastrukturo konec leta 2013, je bil porast nekako razpoloženja v našem gradbeništvu, potem zopet neko lokalno dno v letu 2016, potem pa zopet seveda visok optimizem, veliko novih naročil do leta 2018, zdaj pa nekako, kot rečeno v zadnjem letu dni, se nekako zadeve slabšajo, vendar razpoloženje je zdaj nekje približno podobno tam, bi rekel, kot je v višegrajskih državah oziroma v Evropski uniji. Torej še vedno je optimizem prisoten, vendar je pri nas mogoče malo manj ekscesen, kot je morda še bil dobro leto nazaj.
Znotraj torej tudi tega kazalnika zaupanja seveda lahko izločimo tudi posamezne podkomponente, torej gre se za to, da vsak mesec dejansko gradbena podjetja odgovarjate na ta vprašalnik in posledično na podlagi teh odgovorov seveda statistični urad potem izračunava te indikatore, torej pri tekoči knjigi naročil ste dejansko nam zaupali, da se je v bistvu nekoliko znižala, se je torej nekoliko poslabšala. To sicer ne pomeni, da je bo prihodnih izvedbenih del dosti manj, predvsem ponazarja, da v bistvu seveda tista rast, ki je bila prisotna, najbrž v prihodnem letu ne bo tako visoka, kot je bila v zadnjem letu dveh. Tako bi jaz nekako si to raztolmačil. Če pogledamo tudi po preostalih državah pri Evropski uniji, je ta kazalnik knjige naročil relativno stabilen, pri višegrajskih državah se je pa zgolj nekoliko poslabšal. Zanimivo je bilo tudi to, da pogledamo v bistvu, kakšna je kaj dinamika pri zaposlitvah v samem gradbenem sektorju. Kot vidite, pri nas visok optimizem je seveda spremljal tudi visok optimizem glede zaposlovanja. Seveda se je pa v bistvu ta optimizem nekoliko ohladil, vendar še vedno so slovenski gradbeniki tisti, v bistvu, ki izkazujejo večji namen seveda do zaposlovanja, kot pa to velja recimo za Evropsko unijo ali pa za višegrajske države. Zanimalo me seveda tudi, kateri so tisti omejitveni dejavniki v slovenskem gradbeništvu, torej ki po vašem mnenju so ključni, da dejansko ne dosegate še boljše rezultate. Torej tukaj sem v bistvu segmentiral po treh obdobjih, torej pogledal sem petletna obdobja, torej oktober 2009, kot vidite je modr stolpec, oranžen je oktober 2014 in pa siv oktober 2019, torej zanimalo me je, kako so se omejitveni dejavniki gibali skozi čas in kot vidite, premajhno povpraševanje je nekako danes problem skozi za okoli 23% podjetij, medtem ko je v bistvu na glavni problem, torej glavna težava je izpostavljeno seveda predvsem pomankanje zaposlenih, no nekako slabih 40% podjetji, merjeno po odstotkih zaposlenih, ki jih zaposlujejo pri sebi, meni seveda, da ima težave pri pridobivanju novih zaposlenih in pa seveda finančne omejitve, kot vidite na drugi strani, so dosti manjša težava za slovenske gradbenike, približno 13% gradbenih podjetij ocenjuje, da je to v bistvu nek omejitveni faktor, potem imamo pa seveda še malo slovenske specifike, torej tukaj konkretno naš vprašalnik je malenkost drugačen kot tisti Eurostatov, torej, tukaj lahko v bistvu slovenska podjetja povedo, da so tudi drugi omejitveni faktori tisti, ki vplivajo seveda na to, da je poslovanje slabše in ko sem pogledal, kaj se skriva v zadju, je predvsem v bistvu mnenje seveda o veliki konkurenci v dejavnosti. Pozitivno seveda vseeno je to, no, da je v bistvu mnenje o tem seveda nekoliko boljše, kot je bilo torej dolgoletno povprečje, torej dolgoletno povprečje za zadnjih 18 let na voljo in tukaj vidite v bistvu, da je bilo predvsem to velika težava, kot rečeno v letih 2009-2010, ko je seveda zaradi manjka poslov podjetja so si predvsem med seboj konkurirala, potem zopet v letu 2016, ko je bila spet nekaj vrste lokalna suša, je dejansko bilo to zopet težava, zdaj pa, kako bi rekel, v zadnjem obdobju je pa v bistvu ta problem nekako neznatno porasel. Gradbeništvo seveda lahko gledamo tudi v luči, v bistvu koliko prispeva k plačilni bilanci Slovenije, zakaj je to pomembno, torej pomembno je z tega vidika, da vidimo, koliko v bistvu naša podjetja izvajajo poslo v tujini in pa koliko tuja podjetja izvajajo poslo pri nas. Zdaj, plačilna bilanca sicer ni, kako bi rekel, idealen inštrument, torej te podatke nekako ocenjuje, torej ne meri jih neposredno iz finančnih izkazov, vendar vseeno menim, da nam da precej dobro indikacijo o vrednosti izvoznih poslov slovenskih gradbenikov. Torej, podatki Banke Slovenije so pokazali, da v zadnjih 12 mesecih, da se torej slovenski gradbeniki v tujini naredili za okoli 600 milijonov evrov poslov, medtem ko so tuji gradbeniki pri nas, torej na našem gradbenem trgu, naredili za okoli 200 milijonov. Torej, ta razlika je okoli 400 milijonov in tukaj, če vidite, ta modr graf spodaj vidite v bistvu razliko med izvozom in uvozom, tako da lahko rečemo, da je v bistvu bil slovensko gradbeništvo, da je v bistvu povečalo nekako svojo konkurenčnost tudi na tujih trgih, torej da smo bili dosti bolj uspešni pri iskanju novih trgov za naše gradbenike, kot so bili pa tuji gradbeniki uspešni pri nas. Želel sem tudi pogledati, kakšni so dejansko omejitveni dejavniki po skupinah držav v oktobru 2019, torej to so bili podatki za zadnji dosegljiv mesec na Eurostatu in tukaj je zanimivo seveda pomankanje zaposlenih ni zgolj težava v Sloveniji, težava je tudi v višegrajskih državah, še celo večja kot v Sloveniji.
Jasno, na ravni EU je pa to manjša težava, zakaj? Ker tudi veliko ljudi, seveda, ki je v gradbeništvu morda delalo v naših državah ali pa nekako v regiji, je nekako migriralo potem v evropske države, kjer je seveda jim omogočilo, da so v bistvu svoje posle izvedli. Torej tudi vidite na ravni EU, približno 45% gradbenikov sploh nima nobenih težav pri poslovanju. Ne? Pri nas je seveda ta delež dosti manjši, znaša pri okoli 10%. Medtem, kot vidite, premajhno popraševanje, recimo, je pa za Slovenijo še vedno mogoče malo bolj izrazito kot za ostale države. Pa zanimiva je še ta specifika pri finančnih omejitvah, so predvsem torej višegrajske države tiste, ki se nekako, kjer se gradbenike še vedno nekako soočajo z finančnimi omejitvami, medtem, ko to pri nas ali pa na ravni Evropske unije niti ni toliko več težava. Mogoče še ta podatek glede finančnih omejitev, ko sem dejansko pogledal zadolženost sektorja v letu 2008-2009, kad je znašal neto finančni dolg na EBITDA nekje pri 7-kratniku, zdaj konkretno se je torej znižal za sam sektor na 1,8-kratnik, kar je nekako celo, mislim, da pod povprečjem države, tako da sam gradben sektor je torej z vidika zadolženosti izjemno nizko zadolžen, če pa vzamemo obzir še v bistvu kazalnike likvidnosti, pa znaša v bistvu tekoči koeficient pri 1,4, ker tudi zelo pomeni torej, tudi zelo visoko likvidnost samega sektorja. Tukaj sem vam želel pokazati tudi gibanje delovno aktivnih v slovenskem gradbeništvu, kar me je nekako presenetilo, da je še vedno v bistvu približno 63,000 imamo nekako zaposlenih delovno aktivnih v gradbeništvu v poprečju letošnjega leta. Torej, to je še vedno manj, kot smo imeli leta 2009. Torej, tako lahko vidimo, da se dejansko produktivnost precej tudi izboljšala. Na drugi strani sem pogledal, tudi me je zanimalo, koliko od tega državljanov Slovenije, koliko je tujcev. Zdaj, delež tujcev je približno pri 42% konkretno v slovenskem gradbeništvu, če pa ločimo seveda na zaposlene in pa samostojne podjetnike oziroma zaposlene pri samostojnih podjetnikov, bom pa rekel tako, da približno 2/3 teh delovno aktivnih je zaposlenih pri pravnih osebah, približno 1/3 pa predstavljajo SP-ji ali pa seveda zaposleni pri SP-jih. Takole, imam še dva grafa, potem pa nekako zaključujem. Tukaj sem poskušal nekako oceniti samo multiplikativno moč gradbeništva v slovenskem BDP-ju, torej tukaj v spodnji stolpci nekako prikazujejo pomen gradbeništva, torej zgor F, torej gradbeništva v dodani vrednosti, potem sem dodal še arhitekturo, tehnično projektiranje, preizkušanje, analiziranje, to je dejansko torej tudi del verige, ki zagotavlja storitve gradbeništvu in pa seveda del trgovine, del segmenta rudnin, del proizvodnje kovinskih in plastičnih izdelkov v gradbeništvu, ki prav tako predstavlja del dodane vrednosti oziroma proizvaja seveda produkte, ki jih potem seveda gradbeništvo ugrajuje v končne rešitve. Torej, vse to sem nekako poskušal sešteti in kot vidite, sem prišel potem nekje do ocene pri 8,8%. Menim, da bo v letošnjem letu ta delež narasel nekje na okoli 9%. Seveda pa gradbeništvo je delovno intenzivna dejavnost, torej produktivnost dela je že v osnovi nekoliko nižja kot v ostalih dejavnostih, tudi v Evropi ni povsem nič drugače, tako da seveda pomen z vidika zaposlovanja je pa v bistvu še celo nekoliko večji, torej ocenjujemo, da je približno 100,000 ljudi nekako je odvisnih torej od samega gradbenega sektorja, kar bi torej predstavljalo okoli 11-12% vseh delovno aktivnih v Sloveniji. Zaključujem torej nekako za temi izhodišči, ki vidim nekako priložnosti in nevarnosti za samo slovensko gradbeništvo. Torej pozitivno je, da se v bistvu zaradi izteka evropske perspektive povečuje verjetnost za dostopa do večje vrednosti kohezijskih sredstev. Torej zopet govorimo o tistemu sunku, ki pozitivno vpliva ne samo na Slovenijo, tudi na ostale višegrajske države. Podpora države torej pri financiranju energetske sanacije enako ostaja, torej tukaj govorimo predvsem o porastu različnih energetskih sanacij, poslovnih ali pa stanovanjskih stavb. Tudi to, kar so kolegi iz Evrope nam povedali glede usmeritev Evropske komisije, tukaj menimo, da bo še veliko novih finančnih spodbud, ki bodo omogočeni naročnikom predčasno izvedbo določenih sanacij, ki sicer morda ne bi potekale tako hitro, če ta sredstva ne bodo na voljo, tako da tukaj pričakujemo tudi morda še neka dodačne finančne inštrumente, ki bodo še bolj spodbudile nekako
nekako energetske sanacije na različnih področjih, tudi v električno infrastrukturo bo nekako več investicij, torej tukaj bi jaz rekel, povezano z elektromobilnostjo je tudi potrebno okrepiti sistem daljnovodov, ampak ne samo daljnovodov, tudi samega distribucijskega sistema in tukaj govorimo, kako bi rekel, v praksi o precej velikih razkopavanjih obstoječe infrastrukture in seveda to posledično pomeni tudi del posla seveda za sam gradbeni sektor. Tudi v regiji imamo to srečo, Hrvaška je blizu, je dejansko zdaj v tej fazi, podobno kot je bila Slovenija leta 2013, dejansko bo zelo veliko sredstvo namenila komunalni infrastrukturi in tukaj neki know-how naše družbe imajo in bodo posledično lahko v bistvu tudi od vlaganj na Hrvaškem imele seveda tukaj del koristi za sebe. Negativno, torej neka nevarnost za domači gradbeni sektor bi jaz povedal, da bi bil sam proračun Republike Slovenije, torej kar je ključen problem pri samem proračunu je seveda, da temelji na določenih predpostavkah gospodarske rasti, na določenih predpostavkah rasti delovno aktivnih in seveda, vkolikor se te predpostavke potem ne uresničijo, medtem ko so dejansko pravice ljudem že nekako zagotovljene, to v praksi v Sloveniji seveda pomeni, da se nekako, da je korektivna postavka investicije oziroma predvsem delež države, ki nekako podpira določene investicije, vkolikor govorimo o sofinanciranju določenih investicij in to je v bistvu ena nevarnost, ki bi seveda vse v gradbenem sektorju dosti bolj odrazila kot v ostalih sektorjih. Potem so seveda te problemi, ki niso sicer enaki samo pri nas, podobni so tudi v razvitih državah, tudi kolegi makroekonomisti iz Nemčije mi pravijo, da imajo tudi oni težave z okoljevarstvenimi združenji, torej govorimo o dolgotrajnih postopkih umestitve objektov v prostor, tukaj ne govorimo zgolj o energetski infrastrukturi, o transportu, govorimo tudi o poslovni gradnji in seveda sploh pri poslovni gradnji, kjer je v bistvu za odločitev seveda včasih družbe nimajo prav veliko potrpljenja in posledično tudi Slovenija včasih izgublja en del poslov tudi na tem področju, ker se dejansko postopki precej zavlečejo oziroma so določene mere tudi manj predvidljivi. Za sam sektor bi jaz rekel v naslednjem letu, pa tudi v letu 2021 bo velik izziv minimalna plača, torej tukaj bo potrebno en del večjih stroškov pri minimalni plači prenesti na naročnike. V naslednjem letu se minimalna plača dviguje za 6,1%, imamo pa v bistvu v Sloveniji še to specifiko, ki jo seveda v drugih državah v regiji ne poznajo, torej bodimo pošteni, minimalno plačo povečuje zelo veliko držav v Evropi, na ta način želi spodbuditi domače popraševanje, vendar v Sloveniji je v bistvu zakonska sprememba tudi predvideva izločitev dodatkov in izločitev dodatkov v bistvu pomeni, da se bo seveda lahko pri dveh prejemnikih minimalne plače, ki jih imate danes morda na plačilni listi, se bo lahko seveda strošek dela pri enemu zaposlenemu povečal dosti bolj kot pri drugemu, ker bo seveda imel v svoji minimalni plači več dodatkov, vendar te dodatki se bodo torej ponovno morali izločiti iz minimalne plače, kar bo seveda pomenilo po naši oceni, ko smo delali nekako oceno, približno 10-15% više stroške dela, predvsem v dejavnostih, kjer je v bistvu precej veliko število zaposlenih za minimalno plačo. Tako da tukaj v bistvu menim, da bo kar velik pritisk potem seveda tudi na končne stroške. V letu 2021, pa ne vem, če ste seznanjeni, se pa v bistvu minimalna plača v Sloveniji v bistvu nekako usklajuje z minimalnimi življenjskimi stroški oziroma mora biti vsaj petino više od njih, tako da tudi tukaj obstaja nevarnost, da bo tudi letu 2021 minimalna plača porasla bolj. Seveda pa minimalna plača ni zgolj edin problem, v Sloveniji imamo torej zakonodajo vezano na ZPIZ-2, ki seveda tudi določa, kakšne morajo biti minimalni socialni prispevki na zaposlenega, seveda vezani so na neko razmerje do povprečne plače v predhodnem letu, kot veste, se to razmerje vsako leto povečuje, hkrati seveda tudi povprečna plača raste, tako da so konkretno socialni prispevki pri minimalni plači večji, kot so pri ostalih plačah. Ne? Torej v Sloveniji torej tudi nimamo socialne kapice, torej to pomeni od 100 evrov plače, konkretno plača relativni delež prispevkov isto vsak zaposleni ne glede na višino plače, tisti na minimalni plači pa v bistvu še nekoliko več oziroma jim more delodajalec kriti razliko med prispevki delojemalca in pa minimalnimi socialnimi prispevki. Torej, če samo pojasnim na hitro, morda sem se malo zapletel, stroški dela, torej pri minimalni plači, so večji kot pri ostalih plačah.
S tem bi tako nekako poskušal zaključiti ta segment. Nekaj gradbenikov tudi še vedno meni, da določene banke so še vedno previdne pri financiranju gradbenega sektorja, kar je kot rečeno glede na kazalnike zadolženosti in likvidnosti res nekoliko nenavadno. S tem bi nekako zaključil, upam, da sem podal nekaj izhodišč za zanimivo debato. Hvala, gospod Bergant. Zagotovo. Najlepša hvala, gospod Ivanc.